pač pa je to praznik slovenske besede in kulture. Ko je bil France še otrok, njegovim najbližjim se najbrž niti ni sanjalo, da bo nekoč s svojimi pesmimi tako zaslovel, čeprav so upali, da bo še po stopinjah kar nekaj svojih sorodnikov, ki so bili duhovniki. Ta želja se staršem sicer ni uresničila, je pa kljub temu postal izobražen mož. Najbrž pa so mu že tedaj v pustih večerih burile otroško domišljijo, pravljice in ljudske pesmi, ki so mu jih peli za lahko noč. Ja, potem pa je verjetno še sam poskušal spesniti kaj podobnega. In moraš priznati, da mu je to izvrstno uspelo.
Večina ljudi meni, da so slovenske ljudske pesmi v večini žalostne, pa to v resnici ne drži. Posebno ljubezenske pesmi so navadno vesele, hudomušne in nagajive, kar prisluhnimo. Se petelinček oženil, je pod lipco zeleno, vzel je putko lepo, na obeh očesih slepo. Povabil je za svate lisice vse kosmate, je volk bil starešina, pa z njim še lamska svit. Je kuharca bila raca in vilce pasja taca, komarji muhe plešejo, da se hiše tresejo. Se muha spotaknila, komarji v nos odbila, komar je vzel poleno, muhi odbil koleno. Muhe tako pila, da vse je odlošila, so šli po padarja, po ranga žnaglarja. Sosedi mrmrajo k nam ljubcom na to. Mrmrajte, nehajte, drugače ne bo. Vilica rdeče, v bistre oči, kar sem vas zagledal, pokoja več ni. Včasih me rada ima, včasih pa malo drnja, včasih pa, kjer me vid, prav, le še prid. Sacka od kraja še vzela ne bom, ko čebela po rožah ga zbirala bom. Ljubezen je bila, ljubezen še bo, kot tebe in mene na svetu ne bo. Si že slišala, da so morali včasih fanti k vojakom, kar za 7 let? Nič čudnega, da je zato nastalo v vojaščini toliko pesmi. Saj so se fantje bali prihodnosti, dekleta pa so bile žalostne ob njihovem odhodu in so si želele, da se čim prej vrnejo. O kaj je tebi, dekle, da s tako žalostno? Tebce že na očeh poznam, da si se jokala. Se nisem, pa se še ne bom, ker fantič moj me grejo dom, gre z tega kraja v drugi kraj, ne bo ga več nazaj. Oj, srečno, srečno, ljubica in tvoja bela posteljca. Bog ti obvaral dušo telo, ko mene več tebe ne bo.
zvon poje in fantje uskajo in vsi prijatelji svojim roke še stiskajo. Oj, fantje, le korajšo, marširajmo naprej, sovražnik nas že čaka. Oj, fantje, kaj bo zdaj? Ljudje utrujeni od napornega dela in željni počitka, razočarani ali polni prikipevajočega navdušenja nad lepo naravo in življenjem. Vedno so znali svoje veselje deliti z drugimi ali jih tolažiti v težkih trenutkih. Vse to pa so na svoj način znali izraziti v pesmih in pripovedih, ki še danes živijo z nami. Preljuba si ti pomlad, kako si vesela, ptičica vsaka že skoraj bo pela. Prva je kukavca, ki nas bo klicala. Kmetič, lepoj to rad, ženka sejat. Gozdič je že zelen, travnik je razcveten, ptički pod nebom veselo pojo. En hribček bom kupil, bom trte sadil, prijatelje povabil, še sam ga bom pil. Ob slovenskem kulturnem prazniku 8. februarju čestitamo vsem učencem, učiteljem in drugim delavcem šole ter želimo, da bi ta praznik počastili z obiskom še katere od živilnih kulturnih prireditev, ki potekajo v teh dneh. Na proslavi smo sodelovali Maša, Darja, Arjana, Veronika, Tine, Uroš in jaz Tadej. Pevski zbor pod vodstvom Alenke Markus. Z glasbenimi točkami so nas razveseljevali Katja, Tjaša, Tina, Laura in Tine, ki nam bo za konec zaigral na harmoniko.